spoštovani obiskovalci, vsi, ki ste se odzvali po vabilu in napolnili dvorano za centra, lepo pozdravljeni. Na zaključnem koncertu udeležencev drugega mladinskega glasbenega tabora Pojsmeno. Posebej v naši sredini pozdravljam gospoda Franca in gospod Ano Smazek. Glasba v tebi je doma. Med ljudmi naj prijateljstvo živi, glasba ne pozna meja. Da, prav tega, pravkar zapetega gesma, se držijo nocojšnji nastopajoči. Pesem Pojd na noj, avtorjev Lojzeta Krančana in Ksenije Šoster-Hormer, je že drugo leto zapovrstjo postala himna mladinskega glasbenega tabora. Upamo in verjamemo, da jih bo ta pesem spremljala tudi prihodnje šolske dni in da jih bo letošnji tabor ostal v prijetnem spominu. Ideja za mladinski glasbeni tabor se je porodila lanskega junija med člani kulturno-umetniškega društva Markovski zvon. Interesa zanj je bilo več kot dovolj in nastalo je 4-dnevno, letos pa celo 6-dnevno druženje otrok pevcem. V prvi vrsti je tabor namenjen pevcem in pevkam otroškega cerkvenega pevskega zbora Zvonček. Medse pa so povabili še vse pevce in pevke iz obeh šolskih zborov. Cilj tabora je druženje otrok, predvsem pa udejstvovanje v glasbi, v glavnem v petju. Zraven le tega so bile te dni organizirane številne delavnice, kjer so se tabornike preizkusili na različnih inštrumentih. Danes pred nami stoji 41 pevcev, ki se nam bodo predstavili z delom, za katerega so se trudili vseh 6 dni tabora. 7 pevk med njimi je animator, ki so poleg vodi Alenka Rožanc in Gregorja Zmazka skrbele za otroke. Seveda je pozvala še mnogo ljudi, ki so pripomogli 7 dni tabora pomagali, da je vse teklo, kot je potrebno. Otroci so razdeljeni 2 pevska sestava. V otroški in mladinski pevski zbor. Najljubše jim je, ko zapojejo skupaj, saj so takrat zbrani eno veliko družino. Otroški pevski zbor predstavljajo osnovnošolci, ki nam bodo predstavili 4 pesmi. Še posebej zadnja bo zanimiva, saj bo kitarista Gregorja, ki bo zbor spremljal pri vseh pesmih, spomnila na letošnji dopust. Kje pa je dopustoval, pa uganite sami. Zbor vodi Alenka Rožanc. Daješ mi veselje,
Verjetno ste ugotovili, da se je Gregor letošnje poletje potepal kje druge, kot na Havaje, in od tam prinesel tudi tako imenovanje uguljene tradicionalno havajsko glasbilo. Majhna kitara je zelo popestrila dogajanje na taboru, saj so se otroci v njenih zvokih kdaj pa kdaj počutili, kot da bi bili prav na Havaji. Pa ni bilo tako. Bili so v Margoci, v središču naše občine, kjer so preživeli 6 doživetih dni. Imeli so vse pri roki. Ovinek stran je šola, ovinek stran občinska stavba, zraven cerkev, kamor so hodili k večerni sveti maši, zraven župnijska dvorana, ki je postala njihova druga otroška soba, in kazak center, kjer so prostori za 6 dni postali jedilnica, kopalnica, kinoprostor in koncertna dvorana. Za odstop omenjenih prostorov se iskreno zahvaljujemo vsem, ki so nam prisluhnili. Mlajšim pevcem se bodo pridružili še starejši. Pristupimo v pesmi, kjer so dodali tudi pomensko spremljav, ki so se je naučili na enih izmed delavnic. Pevce drugega mladinskega glasbenega tabora na klaviču spremlja Nika Rožanc. Kada pravza iskuša.
prisluhnili mladinskemu pevskemu zboru letošnjega tabora. Sestavljajo jih srednje šolce in pridne animatorke. Veseli smo, da so med njimi tudi fantje, saj marsikatera ideja, rešitev ali predlog pride ravno iz skupnega razmišljanja naše mladine. Veliko krat so v teh dneh priskočili na pomoč našim puncam pri raznih težjih popravilih, ki jih je bilo potrebno poskoriti. Skupaj bodo ob spremljavi instrumentov zapeli 4 skladbe. Lahko bi jih še mnogo več, saj njihove lastne improvizacije kar silijo iz grb. Prisluhnimo mladim virtuozom. Thank you.
Kjer so jih gospodari prijatno sprejeli. Doživeli so utrip življenja nekoč, saj so domačim pomagali pri kmečkih opravilih, deležni pa so bili tudi pravega zajtrka, kot je bilo v navadi starih časov. Kmetijam pri Košnarjih, Ilgovih in Gregovih se toplo zahvaljujemo za gostoljubje. Popoldan so si otroci ogledali še eno kmečko pravilo, to je pobiranje krompirja na tri načine. Kateri so ti trije načini, pa nam bodo povedali sami. Uranje s konji, na roko, strojno. Super, dobro ste se zapomnili. Da so otroci to lahko videli in doživeli, se zahvaljujemo konjeniškemu klubu Nova Vas in aktivu podeželskih žena te vasi. Ne smemo pozabiti, tudi na teto Tilo, Kristino in Rozo, ki so popestrile večer otrokom s prikazom starih oziroma pozabljenih otroških iger. Mnogo se nam bodo povedali, katere so te igre. Delanje zemlje, telefon. Lepanje zvez. Super. Kaj vse so pevci še počeli v teh dneh tabora? Si lahko preberete tudi na koncertnem listu, kjer smo izbrali nekaj misli in mnen naših otrok. Pred nami so združena oba pevska zbora tabora Pojzne noje. V tem dneh so resnično postali ena velika družina. Družina, ki jim je blizu pesem in druženje. Prisluhnimo. Podružna koplanino, grabila je se moj. Teach.
Spoštovani obiskovalci, bližamo se zaključku nocojšnjega koncerta. Med pesmimi, ki so in še bodo zapete, so otrokom seveda najljubše tiste malce podobušno sredino. Takih na taboru ni bilo malo. Med svako pauzo sposkovali nekaj novega, seveda takega, čemu smo se lahko vsi iz srca smejali. Nam upate predstaviti kaj tega? Torej, pristopimo po domoškim skladbam, še prej pa muziklu iz filma Levji kralj. Yeah.
Kulturno-umetniškega društva Mark Pidvon, Darko Meznarič. Lep dober dan. Danes je še dan, včeraj smo imeli večerni koncert. Lepo, da ste prišli poslušati vaše otroke. Danes zaključujemo drugi mladinski glasbeni tabor. V bistvu, da smo slišali, je lani se je porodila ta ideja, da nekaj naredimo za otroke po koncu počitnic. In ker se je vanje ta zadeva tako dobro prijela, nismo mogli, da ne bi letos nadaljevali. In se je bilo letos malo težko, slišali smo, da je Gregor bil odsoten in to zelo dolgo časa, tako smo na dobro razdaljo uspejevali zadeve, ampak kot vidite, nam je uspelo. Program smo zadali malo širše, spravimo več dni, mislim, da imamo več časa za dodatne delavnice in tudi tematski dan. Pripravili smo pa koncerta in tako da res prijetni dnevi so bili. Otroci so sicer malo utrujeni, ampak to je posledica teh naporov, ampak niso ti napori, ne? No, moram reči, da smo z veseljem vsi skupaj delali z otroci. Prve vrste seveda Gregor in Alenka, ki sta prevzela celotno planiranje tega tablja od tistih začetkov, kako bo to zdelalo, koliko časa, kar se bo zadelalo. Potem smo vključili oranžna nekleta, animatorke, seveda, ki so že prej pomagali in tudi pravi. Med samim tabo,
bilo stabilio za otroke, svaka mila svoje skupina od toki, njimi su listi djeli od jutra do večera, pa je individualno bilo kako kaj boli potrebno. Marko mi še nekak naša. Kada cijelo je prije, hvala vam, jer će nekom uspjeti da dobro kako smo mi smo noći, pa nisu mi ok, hvala. Da se cijelo se jednom početku, ne? Res najljepša hvala Grešu, da obima mentore u sporovodki, sporovodima Alinki Rožanc in Gregorju Zmasko. Nekam so zginem, nekaj čevrim, ne? Ampak so se našli.
Res hvala vam še enkrat. Hvala. Zraven animator so včasih par čerov, pa tudi danes, noče, včasih prišla malo na vis animatorja za bolj težke primere. Andrejka pa Marko, ki sta tudi povezovala dva večera, dva koncertna večera. Malo smo se morali naši animatorji počasih prepočiti, jaz se tudi one malo našegete. Se noči po koncertu smo skoraj primeni duhta, to so rano, upam, da je naš gospod Žukni tako spal. No se po posetih do konja smo bili v teh majicah čista premočeni. In zato imamo pred svojih klopnjene temi vlade, malo se zapiha, ne? Ker niso majice oprane, ne? Zdaj se ne. Iz Nora, iz Mare Vasi, v občini Dovišnjica. Hvala.
bilo, ne bi bilo, če ne bi imeli blagih sponzorjev tega Pavlja, ne? V prvi vrsti se res zahvaljujem družini Maze. To je bilo. Nekaj razlagal, zvečer na koncertu, da tisto, kar ni gor na
Ampak
je veselo, je pa nekaj tako. Ja. Vsega tega pa pred našega Darka Mesnariča, predsednika našega društva, ne bi to. Zato se pri tebi, Darko, iskreno zahvaljujem. Moram povedati, da Darko za drugi glasbeni tabor vzel teden dni dopusta. Je treba, potrebno pa, potrebno, pomagal Borisu, pomagal mami in resnično skrbel za vse. Vedno je to vse pred in ko je tako rekel, tak je, tako dobite. Hvala. Amen.
Hvala.